Živijo, jaz sem Janin, tole pa Jan Slivnik, ki ga že poznamo, ker smo ga zadnjič enkrat že srečali. Živijo. No, živijo, zdravo. Nimam nobene zdaj klele slikce, da bi pokazal, kot zraven človek stoji, ampak ena izmed takih spektakularnih stvari v Aluli, recimo tale Elephant Rock, zgleda kot en slonček. In klele se ogromen domačinov pride zbirati, vidite, takole imajo vsi hale gor. In imaš take prav comfortable sedeže, ki so tako ugrajene v tla in zvečer, ko prideš, ni nobenih tistih, ni preveč svetlobne onesnaženosti, in če imaš res srečo, gor vidiš nebo, zvezde, ful je lepo, tako naravno. A to domačini kaj kurijo ogenj tam ali kaj? Ja, tudi mislim, da so šiše kle imeli, ampak ne, drugače bolj za druženje lahko izpiješ, pa tako bolj... Ampak ni restauracija, to vsak svojo pijačo prinese s sabo. Ni restauracija, ta del je recimo sam tako, da pač malo se prideš družiti. No, tam se zelo radi pojo zunaj družijo. No, to je pa tam, ko je bila ta Maraja building, zgoraj gor en rezortak. Mi sva se, mislim, nisva imela denarja, da bi zdaj tam spala, ker po moje Jurija namočal. Ampak sva pa šla se še zmer lahko do gor pogledati, kako stvar zgleda, ker je res lepo. In takole zgleda recimo ta prostor za druženje pred eno, to je ena taka, en barček ali kaj je bilo, ampak gor te pelejo po cesti z golf kartom, s tem golf avtočkom in te v take kot glamping, bom rekel, hiše pač nastanijo noter, no. Tako da je ful lepo v tistem modelu. A to, da te pelejo, to je tudi drago, ali... Tisti zaston, veš kaj, mi so naredila gor rezervacijo v enem barčku, ker drugače to vse pod rampam, ne moš ti motoriti v to dolino. In so naredila rezervacijo, pa so na konc glih sam na kofe šla, ampak na ta način te spustijo. Prideš kaj na recepcijo, mečkam počakaš, ti ponudijo kofetka in te pelejo z avtočkom gor. To je tako kot kakšna piknik dolina pri nas, ne? Ja, skorda ne. Sam klele imajo unik, imajo denar malo. Ja, cene so še kakšna nula zraven. So kar visoke, ja. Ampak imaš ogromen tudi njihovih, ki pridejo iz večjih mest, recimo na lepše konce. Ja, tako da zdaj je ena naslednja, 3 urce prej naprej, ko sva se pa pelala, sva pa prišla glih do te doline Vodi Disaha. Klej pa čez drugo, tam je bilo kar nekako turistično, bom rekel, sva vsaj kakšnega turista srečala. Klele sva pa prišla v eno vasico, ki pa ni niti eden znal angleško, se pravi, če sva se koliko 3 urce pa pol z avto vozila. Z nobenim se nisva mogla sporazumevati, internet je komi na kakšen modelčko malo delal, da bi lahko si pomagal. In pa sva šla na eno kmetijo spat, tako ene apartmački so imeli zrihtane, zdaj klele zadnji recimo zgleda, tole je bil en avto, klenot sva imela sobo in pa je bilo okoli tako nasadi agrumov, se pravi, ne vem, raznih teh pomaranč, pa v glavnem teh zadev, pa kakšna palmica sem pa kaj, pa celo zadnji so imeli neke koze ali kva, veš, tako da je bilo lepo zrihtan. Če bi recimo prišel sem, pa bi rekel, ok, lahko jaz v svojem šotoru spim zraven tele bajte, bi ti pustil? Ali pa kar tam nekje? Često tole je bilo privat, veš, tukaj sem jaz prej se slišal, sem sploh na WhatsApp, ki se nekako rezerviral, na netu sem najdel kontakt in niti s tem človekom se videl nisem, razen en skrbnik je bil pa skozi tam, ki je bil celo iz Bangladeša, če se prav spomnim, ja. No, enemu so pa pač tudi plačala pa vse te zadeve, tako da je bilo tako lušten plac, no, pa samo smo. Če ni bilo drugih popotnikov, pa niti ne veš, a je to nevarno, če bi recimo na divje spal, ali bi ti dovolili sploh? Ja, to pa ne vem, no, to pa nisva niti probavala, ampak kar je bilo klere recimo fascinantno v tej vasici ali mestecu, kakorkoli, niti ene restauracije nisva najdla, tako da 2 noči, ko so bila tam, sploh nisva vedela, kva bi točen jedla, neki so še celo sabo prinesla. Sva pa edino kar lahko kupila na petrolčkih, ne vem, a sta bila po moje samo 2 petrola, ki sva lahko malo snacksov kupila, ne vem. Tudi trgovina ni? Niti bazarja, niti nič? Mislim, da se moraš še na uro ven pelati, ampak zakaj bi se vozila zdaj za uno, kaj veš. V glavnem sva nekako preživela. A domačini se pol pelejo v mesto kaj kupiti? Mislim, da ja, sploh ne vem čisto točno, ampak mi, ko so prišla kaj v tisto trgovinico, ko so imeli te sneke pa to. So me vsi neki hotel se pogovarjati z mano, ker so drugače izjemno prijazni ljudje. En sosed tam reče, ko je glih prišel čez cesto, počak taklele, prosim, sva nekako razumela. Gre domov,
prinese celo škatlo datelnov in nama pač da, tako pomaga, da 2 škatle za 100 datelnov. Sam iz dobrodošlice, ker mislim, jaz bolj prijaznih ljudi, ker tam še nisem nikjer na svetu zdaj srečen. Ja, nimajo turistov in pa so srečni, da kakšen pride. Ja, res je, ampak je pa tudi to tisti del, ki sem prej omenil, da sem se mogoče še edino malo nelagodnega počutil, ko so se meni pripeljali tisti ful hiter in ne vem, sem rekel, Madoni še, kva veš, klele, kva se tloh naredi. Ampak, klej, pač ne smeš tako razmišljati. No. Meni so se zdeli zelo tako helpful, pač, da so pomagali in vseeno, tako da zelo dobre izkušnje, kar se tega tiče. V glavnem, ja, tamle so poje, vidiš, takole so nama naštimali, da so se lahko zvečer tudi usedla okrog, vidiš, ko so tele nasadi, zadaj pa res gore okrog in okrog, tako izjemno lepo. Koliko si pa plačal, če si hotel tukaj spati? Veš, da se ne spomnim, po moje, da smo dala, ni drugačne stanitve, res niso drage, ful je vse poceni. Tole je bilo še najdražji, pa ne vem, če nismo zdaj iz glave rečeni, mogoče 40 € na noč na osebo. Ker to je bilo res tako nekaj unikatnega. No. Ja, ne spomnim se čisto točno, koliko je bilo, no, to je bilo zdaj že nekaj časa nazaj. Ampak za tisto dolino, Wadi Disah, zaradi česa res prideš, ne, pa niso smo najmo avtočka mogla notiti. In tam imaš toliko mivke po tleh, da dobesedno spustijo gume na avtih, tako malo, da se lahko čim bolj držijo. Pa luže so povsod, pa čez vodo greš pa tako naprej. In ja, tam moraš tako, sva čakala, so hotela najprej za avto pogledati, če bi se dala, ampak ni variante tam, da v mivke ostaneš, po moje, to prvo meter, kaj se noter zapeleš. V glavnem in pride en s takim avtočkom, en mulc noter, ne vem, po moje, še ni bil 18, mu pomaham. Da ne peleš skozi, ker itak imu te slikce gor, tako da jaz predvidevam, da je neki v turizmu že nekako tam delal za unga, kak je pride. Ne? In ja, so se poje pelala, pač kle so midva, sicer z njemu nobeno slikco nimam in je noter zategnil in smo se pač v tole dolino noter spustili, kle imaš ogromno tudi zelenja, pa kar naenkrat voda, evo, kle glihe na lužo. No? Tako da res pravno spektakularno, bom rekel, za videti.